gledamo reklame in jim vsaj v majhnem delu tudi verjamemo, potem ugotovimo, da športni terenci premagajo vse ovire, še več to naredijo v lahkotnem športnem slogu. Na drugi strani zavarovalnice že nekaj časa ugotavljajo in opažajo zanimiv deviantni odklon prav pri nesrečah s športnimi terenci. Veliko jih je posledica prav pretiravanja, samozavestne vožnje, preveč samozavestne vožnje. Če pa ste voznik, ki v vožnji z avtom išče čim bolj čist, neposreden stik z avtom in cesto, potem pa športni terenci niso najbolj idealna izbira. Za kaj takega so bistveno preveč škatlasti, pretežki, teža je ubijalec užitkov v vožnji, saj ni koristna niti pri pospeševanjih, niti pri zaviranjih, niti pri vstopih v ovinek in seveda center težišča imajo postavljeno precej visoko, kar pomeni, da se v ovinkih pogosto prezibajo in prestavljajo. In ko to zložimo skupaj z bistveno bolj samozavestno vožnjo, kot bi bilo priporočljivo, dobimo dobro podlago za nesreče. Če naš športni terenec opremljen z dobrim štirikolesnim pogonom, potem nam ponuja seveda bistveno več oprijema, več vlečne sile, tudi recimo iz ovinkov ven. In to je zanka, v katero se tako radi očitno ujamemo. Dober občutek pri izhodu iz ovinka in pri vleku naravnost nas prepričajo v to, da prepeljamo v ovinek z bistveno previsoko hitrostjo. Štirikolesni pogon in višje postavljeno težišče pa nam pri zaviranju prav nič ne pomagata, prej nasprotno. In tako pridemo do bistva pri razumevanju varne vožnje s športnimi terenci. Do teže in porazdelitve mase med vožnjo avtomobila. Masa, teža avtomobila je na vse štiri pnevmatike enakomerno porazdeljena samo takrat, ko avto stoji. Ko se premika, se teža avta premika po vseh štirih pnevmatikah. Ko recimo speljujemo, se težišče premakne na zadnji kolesni par, ko zaviramo na sprednji. Če je avto zdizajniran tako, da ima v osnovi težo med sprednjo in zadnjo osjo postavljeno v razmerju 50-50, pri zaviranju z lahkoto dosežemo razmerje 70-30. Ko gremo v ovinek, takrat ena pnevmatika, ne pozabimo, to je stik s cesto v velikosti ene dlani, prevzame večji del težišča. S tem dobi tudi več oprijema, če ga ima. Ampak poglejmo na vse skupaj nekoliko drugače. Ko se Janja Garnbret z eno roko drži za oprijem in se zaniha preko ovire, naredi to z lahkoto. Če bi tehtala 120 kg, ji ta manever ne bi uspel. Kot smo v letošnjih oddajah Avtomobilnosti že večkrat nakazali, se moda pri športnih terencih precej spreminja. V resnici postajajo bolj kupejevski, manj škatlasti in težišče se približuje spet nazaj k tlom. V vozniškem smislu postajajo spet bolj avtomobilski. Ampak ne glede na to, športni terenci bojo še vedno ponujali serijsko tudi nekaj več samozavesti. Ne glede na to, kako dober sistem stabilizacije imamo, ki lahko tudi do 100-krat na sekundo preveri, kako se vrtijo posamezna kolesa in pomaga avto peljati v željeni smeri. Ali kako dober štirikolesni pogon imamo, kako dobre zimske pnevmatike. Če je samozavest prevelika, je oprijema na cesti hitro premalo.